Stupiran je dejansko biser. Da ga doživljaš kot biser, moraš najprej iti ven in ga pogledati iz morja. Jaz sem prišel pred leti tukaj v bistvu delati v piranski občini kot zdravnik. Sem delal v turistični ambulanti. In počasi sem se zaljubil v Piranu. Sem se zaljubil v mesto Piran, sem se navadil ljudi tukaj. Ljudje so tudi se meni navadili in sem ostal. He may have a way to go before becoming president, but the new mayor of Pirana is already being called Slovenia's Obama. Peter Bosman made history this week by becoming the country's first black mayor. Moram klicati moj mamo. Danes popoldne moram poklicati. Ona gre v Londonu. On je mislila priti danes, ampak je imela povezavo. Nikoli bom pozabil pogovor sem imel z očetom, ko je rekel, da ja, če hočeš pomagati ljudi, bodi zdravnik. Če hočeš pomagati še širši, potem bodi politik, ampak bodi pošten. Jaz sem se rodil v Akri, Gana, v Afriki. Moj oče je bil zdravnik in tudi politik in je kar precej potoval. Ko sem prišel v Beograd, je bil en urad, ki je sprejel tuji študentov in je vprašal, kdo je Bosman, sem koji sem jaz, rekel, vi greste Ljubljano. To je bilo prvič, da sem sploh slišal za Ljubljano in sem protestiral, da ne želim iti. Gospod potem je nekako prepričal, da ni tako slabo. Isti zvečer je mi dal na vlak, naslednji jutro sem bil že v Ljubljani. Poznala sva se na eni študentski zabavi. No in potem je Peter stopil v prostor, je bil oblečen v belo in boste verjeli ali ne, meni je dejansko sonce se posvetilo. In potem sem začela razmišljati, joj, kako mi mora biti zahrknjeno v Sloveniji. Edini med nami je bil edini temnopolti na fakulteti. Ko vprašajo, odkot si, rečem iz Slovenije. Ja, me ne moreš biti Slovenije, odkot si? Ja, v Slovenije, ker sem rejena tukaj, ne? In recimo to včasih me zmoti, ne? Ker to v bistvu večino življenja, no. V bistvu moram to o tem razglabljati. In sem se odločila, sem stopila do njega in ga vprašala, če gre plesati. Bil je šokiran. No in smo priplesali celo večer. Jaz sem se zapečatila. Mislim, da Peter je rabil pa malo več časa. Tako je. Ona je zelo temperamentna ženska, ne? In se vedno bori za to, za tisto, ko misli, da pač... Za svoj prav. Za svoj prav, ja, se bori. Kaj bi lahko dosegel v Gani, ne? Jaz sem prepričana s podporo žene, da bi daleč prilezo. Ja se pravim, za vsako moško stoji ženska. Pa ti stojiš za in pred mano. Misliš? Vem. Je kot zelo energično gospo, zelo dobrega srca, ki je v bistvu tudi najbrž zaradi svojih lastnih življenjskih izkušenj marsikdaj ni pokazala v bistvu takoj te svoje nežne plati, ampak je pač borbena tudi ona
po duši. Drugače pa mislim, da je velik, velik razlog, zakaj je moj oče danes to, kar je. Ne? Kot 5-letni otrok je moj oče mi poslal v internat v Angliji. Tako sem se razčistil pri sebi, da sem v manjšini. Jaz tebe ne vidim kot črnca, njih ne vidim kot belke ali sebe, vidim kot osebnosti in to je to. Se spomnil, ja, enkrat sem bil v eno gostilno z prijatelji Afričani in smo sedeli tam in čakali, da nekdo nas bi postregal in potem nobenega ni bilo. In da smo razumeli v bistvu, da nismo bili zaželjeni tam in smo se kar ostali in smo šli proč. Začel pogovarjati po slovenščini, ljudje so začeli tudi malo drugače nas pogledati in akceptirati. Celofobija je tako nonsens. Ne? To so ljudi, ki so zelo nesigurni. In to so ljudi, v bistvu, ki najmanj spoštuje svoje kulture in svoje poreklost. Jaz sem tako sigurno zdaj, da sem Slovenec. Da nobenega meni ne more reči, da drugače. He is a very quiet, obedient child. And he didn't give me much trouble because he was always reading, going to the library and things of the sort. So he wasn't much of a trouble. Slovenia has achieved a very prominent stage of democracy. Well, I've been here a few times and I like it. I like this place. It's quiet and even though I've been here several times, you know, people have been very, very kind to me. And I think they like my son. So, me too, I like them very much. Hello, sir. You're welcome. Dosti krat ga je malo volja zamikala, da se bi ustavil pa malo premislil. Pa smo mi stopili do njega, pa smo mu rekli, Peter, lej. Stvar je taka, rabimo novo energijo, novo razmišljanje, ti si naš kandidat. Pa ne bi o tem v javnosti, za koga sem volil. Navijo sem vedno za njega. Il nuovo sindaco ci sembra interessante per alcuni aspetti. Intanto perché anche lui non è, diciamo, cittadino di maggioranza e crediamo sia sufficientemente attento e sensibile anche a quelli che sono i nostri problemi di minoranza culturale e linguistica qui presente sul territorio. Glede na to, da so zdaj v Ameriki, ne, da je Obama predsednik, ne, pa da je tukaj prišel zdaj Bosman, tudi črn, po moje bok je posebnega, no, upam, bomo videli. Gotovo je imel gospod Bosman izredno dobro izpeljano kampanjo, bila je dobro zastavljena, verjetno po najsodobnejših merilih, čeprav za moj okus je bila na trenutke pretirana. Ni pa nikoli nobenega motila njegova barva, to absolutno, čeprav je njegov PR to hotel eksponirati pri volitvah, kar se mi ne zdi prav. Kampanja res je bila zelo agresivna. Morali smo zmagati, smo uporabili praktično vse načine, da smo prišli do cilja. Mi ga je žal, da je zašel v politiko in jaz vem, da v politiki bo pregorel. Jaz sem navajen ostati zelo zgodaj in zdaj kaj delam? Ob 5 grem v ambulanto in sem tam do približno 15 do 7, pišem tam recepte, gledam izvide, pišem kakšen navodilo za sestro in grem potem v Piran na občini delati. Sem tam od 7 do 3-4 in potem grem domov. Ali pa grem na kakšne prireditve. Ob sredah grem zjutraj na občine, popoldne pa grem v ambulante in delam tam do 9:10 zvečer. Ljudstvo je tako izbralo.
Izvolite. Ste imela kaj vročino? Ja. Tudi. Da bi napišemo nekaj pa. Ma meni se zdi, da bi morala biti angina. A ja, bomo pogledali. Res ja. Tako pa imate prav, pa je angina. Kako bi to že traja? Jaz sem zdravnik, ne, v osnovi sem zdravnik, ne, politik, samo politik je, bom rekel, hobi, ne, bolj hobi kot dejansko. Se ne vidim, da bi bil politik, ne, celo življenje ali da bi se ukvarjal s politiko celo življenje, ne. Zdaj mi je prišel eno priliko, ne, en izziv in sem to sprejel. Ta izziv, želim pomagati občini Piran, če lahko in če slučajno bom ugotovil, da nisem kost tega, bom tudi priznal, da nisem bil kost naloge, ne, župana in bom tudi, ne bom več kandidiral. Moj oče je bil iskren, ker je želel dejansko delati za ljudi. In da ga izvolijo zato, ker je pač taka oseba, kot je, in ne zaradi drugih razlogov. Tako da on tudi nekih političnih igri se sploh ni šel. In to mislim, da mu je tudi pol pomagalo do te zmage, ne. Politika je stvar, ki je dost trgovanje. In ta del mi ni všeč. To moram reči, da to, ta del mi sploh ni všeč. In včasih moraš določene kompromise narediti, kompromise, ki drugače ne bi naredil, ne. In to blazno me moti, ko moram narediti določene kompromise ali določene stališče, ki mi ni najboljše. Vedno poskušam narediti na tak način, da ne prizadenem nobenega ali pa ne najdem škoda nobenemu. Sodelavci nimajo iste cilje kot jaz. Ima svoje, bom rekel, osebne ambicije, osebne želje. Moram reči, sem malo razočaran, da pač pa je tako, ampak mogoče to sem bil tudi malo naiven. In zame je vedno bolj važno, vsaj tako jaz verjamem, da je bolj važno, kaj jaz lahko dam moje okolice, ker vem, da če jaz lahko nekaj prispevam moje okolice, potem moje okolice bo meni nagradil še 10-krat več.